Браво, Али! Dom smo igrali s Maribor Meserjom, tekma so velik bolj za cel goste. Mi smo začeli zelo neprepričljivo, predvsem v obrambi. Prvi 5 minut so prevzeli 2 oni, zato pa smo potem povišali agresivnost v obrambi in do konca prvega polčasa ujeli in se jim približali na 4 točke. Drug polčas smo začeli solidno, gosti so nažalost spet ušli na prednost 10 točk, kjer pa do konca tekme nismo mogli ujeti. Mislim, da smo igrali solidno tekmo, zmanjkalo nam je pa malo sreče, pa kakšen zadet met več, to bo to.